Dobrodošli v uvodni vaji pri programiranju na Fakulteti za elektrotehniko Univerze v Ljubljani. V tej uvodni vaji bomo spoznali, kako začeti programirati v jeziku JavaScript. JavaScript nam bo pri tem predmetu služil predvsem kot jezik, s katerim bomo poskušali implementirati ideje, stvari, ki jih boste slišali na predavanjih. Vse, kar boste slišali pri tem predmetu, boste z nekaj znanja lahko prenesli tudi na druge jezike. Torej, ta jezik, ki se ga bomo učili, ni nujno zdaj vaš spremljevalec do konca življenja, vam bo pa seveda pomagal, da osvojimo neke tiste začetke, da se počasi začnemo ukvarjati s programiranjem. Dobro, zdaj vsak od vas ima na računalniku verjetno naložen nek brskalnik. Jaz bom odprl svoj priljubljeni brskalnik, Firefox. Nobene potrebe ni, da menjujete svoj brskalnik s Firefoxom, mirno uporabljajte vaš brskalnik Chrome, lahko tudi Safari. Verjetno pa so te tri izbire tudi edine možne. Namreč, kaj vaš brskalnik potrebuje? Vaš brskalnik potrebuje razvijalna orodja. Zdaj, kako priti do teh razvijalnih orodij? Tukaj imate en meni. Pridete do Web Developer. Verjetno je v Chromu potek malce drugačen, ampak mislim, da se boste znajdli. Web Developer in potem najdete v Web Developer Web Console oziroma spletna konzola, verjetno, če imate slovensko verzijo brskalnika. Če se vam na spodnji strani brskalnika odpre neko okno, kjer utripa kurzor, potem je velika verjetnost, da ste prišli v konzolo za ta brskalnik. Kot rečeno, v različnih brskalnikih je mogoče pot do tega mačkan drugačna, ampak v glavnem je vse izmenija dostopno. Za nalašč nisem pritisnil kakšne hitre bližnice, ker v različnih operacijskih sistemih so te bližnice do konzole različne. Jaz uporabljam Apple računalnik, ki ima seveda te bližnice zelo čudne, tako da tukaj ne bi veliko razlagal. Mislim, da na Windows računalnikih je neka bližnica Ctrl-Shift in K ali pa J, ne vem, se boste znajdeli. Ponovat piše zraven, katero bližnico uporabiti. Dobro, tukaj brskalnik oziroma konzola brskalnika utripa z nekim kurzorjem in tole si bom mačkan povečal. In dajmo nekaj noter napisati. Dajmo probati tukaj dati eno številko 100. Ok, 100, enter, 100 je 100, ok. Zdaj, ko sem dal enter, mi je napisal, da 100 je 100 in to je to, a ne, tole ni kakšna znanost. Ok, kaj pa če jaz napišem kakšen tekst, recimo črko A. Opa, zdaj se pa zgodilo nekaj. Lejte, nekaj se je odprlo tukaj, nekaj česar na tej točki še ne razumemo, pa tudi se ne bi preveč s tem le ukvarjal. Tukaj bom pritisnil Escape, zdaj, da mi tole zgine. Zdaj, če pritisnem A pa Enter, tukaj le se izpiše ena
napaka v resnici. Tukaj piše, da je A nedefiniran. Ja, in to, to si moramo tudi razložiti. A. Zdaj, A je črka za nas ljudi, ampak za tole našo konzolo je pa to nekaj posebenega. Pravzaprav A je lahko spremenljivka. Tukaj dam dal space, dam eno čaj in tukaj le pritisnem cifro 5 in rečem enter. Lejte, zdaj se ni pa nič pritožil. No, kaj se je zgodil? Ustvaril sem spremenljivko A in tej spremenljivki sem nekako dodelil vrednost 5. Ha, kaj ste to pomeni? Rekel sem spremenljivka, kaj bi spremenljivka bila? Lejte, mačkan bom narisal. Upam, da mi to uspe. Ok. Lejte, spremenljivko si vedno predstavljate kot takole pomnilnik v računalniku je takole sestavljen kot ena ogromna, seveda rišen grdo, ampak naj vas to ne ustavi, kot en predalčnik. Dakle, to je grd predalčnik, seveda, ampak predstavljati tole en predal, to je drug predal. Tukaj so police. Ja? In zdaj, če sem jaz rekel, A je 5, se tukaj zgodi par stvari. En od teh predalčnikov se rezervira. Ja? Recimo, da se je rezerviral zdaj mehanizem, ki rezervira to zadevo, ni naša stvar na tem nivoju. Ja? Zaenkrat pač zaupamo tej konzoli, da bo naredila svoje in imamo tukaj en prostor, eno parcelco pripravljeno za naš A in tukaj se je zdaj shranila cifra 5. Ok, to je to. Zdaj, če bi tukaj napisal B je 6, čukaj na naprej, ne? B je 6, se bo nekje na pomnilniku najdu en prazen prostor, ena prazna parcelca in recimo tukaj B in bi se shranila noter vrednost 6. Ok? Se pravi, tole si moramo nekako zapomeniti, da čim jaz naredim tale ena čaj, ne? Tole ne pomeni, da je to zdaj neka enačba, ampak da 5 shranim v pod imenom A. A ne? Ustvaril sem spremenljivko in 5 sem v bistvu skopiral noter. Ja? Tole se zgodi. To si predstavljajte. A ne? Tole je na v bistvu največjih sprememb do zdaj, ko so vas seveda učili za maturo in tako in matematiko ste znali naprej, nazaj. A ne, pri programiranju tale načaj načeloma pomeni nekaj drugega, pomeni dodelitev vrednosti iz desne na levo stran. To si nekako, če si boste to zapomnili v tej v tej uvodni vaji, je to veliko. Ok, zdaj, seveda, veliko od vas je že programiral in ste na tej točki že ustavili predvajanje tega videa, ne zamerim vam. Verjamem pa, da tisti, ki se niste še nikoli s tem srečali, vam bo tale informacija prišla prav, da ne boste recimo kdaj zmedeni, kaj je zdaj tale ena čaj, tale zadeva. Ok, gremo dalje. Zdaj imam tole čečkarijo zaprl. Ok. Dajmo napisati, če tukaj le B je 6. Stvaril sem še spremenljivko 6 in zdaj lahko s temi spremenljivkami delam različne stvari. Lahko jo izpišem. Lahko jih seštejem. Na vidite, to nekako zdaj funkcionira. Lahko si celo zmislim novo spremenljivko. Vidite, zdaj on tukaj, tole, kar se pojavi, on hoče ugibati, kaj vi hočete. In on ima že neke funkcije, neke stvari, ima tukaj repripravljene, ki bi jih lahko uporabljali, ampak jih na tej točki ne bomo. Zato jaz zmeri tole malo ignoriram, rečem C, presledek je enako, ne vem, A
krat B. Ok, kaj se bo zgodil? C je 30, lejte, če C pritisnem, je zdaj C 30, a ne? Tako da to je to, ne? Nek tak brezvezen kalkulator vidimo, da imamo v bistvu tukaj. Ampak tale konzola lahko dela še mnogo več stvari. Lahko pišete stavke if, to boste spoznali v nadaljevanju, ne se sekirati zdaj. Ampak v glavnem tukaj lahko napišete en cel program in ga tudi poženete. Ampak programiranje tukaj le v konzoli je mačkan sitno. Fajn je za kakšno stvar na hiter narest, za kakšno stvar preverit, za kaj izračunati takole na hiter, ampak v resnic mi pišemo neke tekstovne datoteke, ki jih potem naložimo v brskalnik, da se naš program zažene avtomatično, ne, da mi tukaj zdaj pišemo nekaj posebej. A ne? In to bomo tudi tokrat naredili. V bistvu, kaj potrebujemo? Potrebujemo urejevalnik teksta. Zdaj, če je kdo pomislil na kakšen Word ali pa, ali pa kakšen LibreOffice, prosim, ne. Urejevalnik teksta v smislu beležke, to je prava stvar. Ok, ne mi hoditi ven s kakšnimi Wordi in tako naprej, dots file sploh ne. Ja, mi potrebujemo v bistvu beležko. In zdaj tukaj na tem mojem čudnem operacijskem sistemu nimam navadne beležke, imam pa en program Cowrite, ki ga bom za to stvar uporabil. Verjetno boste vi uporabljali na Windowsih kakšen Notepad++, ja, to je takole tole zgleda, Notepad++, poišče na Google, inštalirajte si to čim prej, če mislite študirati elektrotehniko, ga boste na svojem računalniku rabili. To lahko je pa tudi čist navadna beležka, Notepad. Ja, tudi to bo funkcioniralo. Ok. Zdaj, če hočem jaz tukaj napisati nek program, ok, danes ne bo zahtevnega programa, sploh ne, ampak bomo zelo enostaven program napisali. Če ga hočem pognati v brskalniku, moram narediti malo priprave. Ok, zdaj tole bom mečkam počistil, da nas ne moti. Okno bom zmanjšal, tega bom povečal. Ne se ustrašiti, ampak če hočemo ta fajl dati sem noter in hočemo, da se bo tole interpretiralo, da bo to laufal, moramo tukaj napisati en kup ene solate. Ok, zdaj pa ne se sekirati, če boste tole videli. Ok. Se pravim, ne se sekirati. Če tega le vsega ne razumete, nismo tukaj, da bi tole, da bi čisto se razumeli, ampak bom vse en mačken razložil. Napisali bomo datoteko s končnico HTML. HL pomeni Hyper Text Markup Language. Kdor razume angleško, gre za opisni jezik, ja, s katerim opisujete posamezne dele teksta. Jaz tek s HTML je narejen praktično internetne strani. A ne. In tudi tukaj bomo napisali res tisto minimalno, kar ima vsaka neka spletna stran. Naj vas mogoče razočaram ali pa kar povem, ne bomo pisali spletnih strani, ampak če hočemo, da brskalnik to razume, se moramo delati, kot da je to neka spletna stran. Okay. In tole je ta prvi nek ukaz, ki bo povedal, imaš HTML
da doteko, začne se tukaj, konča se tukaj, vedno se tole neha z nekim neko poševnico. In zdaj tole ni še vse. Tukaj moram dodati head, pa slash head. Tole so še ene stvari, ki jih morate dodati. Pardon. Tale meta char set bo sam poskrbela, da bo v daljnem programu bodo nekak šumniki prav vidni in tako naprej, če bomo slučajno kakšen tekst hoteli prikazati. UTF-8 je kodiranje, ki podpira tudi šumnike, tako da je to pri nas nekak zaželjeno. Lejte, takole skočam časih s kurzorjem naprej. Zdaj smo v času tablic in to in se izkaže, da moramo včasih povedati, da na tipkovnici obstajajo določene tipke. Tole je tabulator. Če veste, kje je caps lock, no, nad caps lockom imate tabulator. Pritisnite ga kdaj. Ja. Body. Trudili se bomo, da je naša koda vedno nekako urejena. Ja, po nivojih, vidite, tle je en nivo, drug nivo, tretji nivo in tako naprej. In zdaj tukaj v body pride ta glavni del, pride značka, tole se imenuje značke, čim napišem manjše večje, je to značka. To sem rekel, da označujemo neke dele teksta, ne? Script in pa slash script. Ok. To je to. To je osnovna datoteka, ki jo boste vedno mogli nekak imeti. Lahko napišete iz glave, lahko skopirate od kogarkoli, tega ni treba znati. Nihče vas ne bo na izpitu o tem nič vprašal. Bomo vas pa veliko spraševali o tem, kaj bomo tukaj noter napisali. Tukaj pa se začne programiranje v jeziku JavaScript. In to nas bo zanimalo. Ok? Dobro. Zdaj na tej točki je dobro, da shranim tole datoteko. Save. Izbral bom kar na mizje. Napisal bom vaja. Zdaj pa važno, da tukaj le dodate končnico .html. Wow. Zdaj večina urejevalnikov besedil, ki so nekako mišljena tudi za urejanje kode in tako naprej, vam bo lepo pobarvalo tele značke z nekimi drugimi barvami, kot pa recimo stvari, ki jih bomo dodajali tukaj naprej. Vidite, tukaj imam pa neko črno barvo ali karkoli. Ja? Dobro, jaz lahko tole datoteko že naložim v naš brskalnik. Ok, kako se to naredi? Seveda spet odvisno od vašega operacijskega sistema, ampak izberete nekje file. Jaz imam tukaj mačkan skrito iz tega zaslona, ampak file, open file, potem moram tole najti pod desktop seveda in to odprem. Ok. Nekaj se je pojavilo tukaj v konzoli. Ja. Če se vam je vmes zaprla konzola, ni problema, greste pod web developer. To ste vi zdaj, a ne? Web konzol in se vam tole odpre. Ok. Zdaj različne verzije brskalnikov različno jokajo nad različnimi stvarmi. Tole mislim, da zaenkrat ni nič narobe, tako da bom kar tukaj le vrgel tole opozorilo stran. Zdaj, kako lahko jaz naložim, če bom naredil kakšno spremembo tukaj, lahko kar refresh pritisnem in se bo zadeva ponovno naložila. Ok? To je to. Mogoče bi tole
Tukaj imate zdaj, aha, debug, za posamezne stvari lahko jih mačkam filtrirate, imeli bomo napake, imeli bomo tudi opozorila in tako naprej, tako da včasih lahko kakšno stvar tudi umaknete, če bo preveč. Dobro, dejmo napisati mi iste stvari, ki smo jih napisali tukaj le v konzolo prej. Spremljivko A bom ustvaril in jo nastavil na 5. Zdaj ponekod boste videli, da se tukaj le doda tudi podpičje. JavaScript v zdajšnjih verzijah omogoča uporabo brez podpičja in s podpičjem. Ja. Ampak za vas bi zelo priporočal, da uporabljate podpičje, ker v nadaljnih semestrih, ko boste uporabljali programski jezik C, bo podpičje obvezno. Tako da jaz ga bom vedno dodajal. Prav? Če ga bom pozabil dodati, me opomnite, da to naredim. Ok, bom tole refresh naredil. Vidite, kup je enih enih opozoril, naj vas tole ne zmede. Jaz bom tale debug zaprl. Lejte, zdaj A pa B, nikjer se nič ne napiše. Če pa tukaj le pogledam za A, vam bo pa brskalnik povedal, konzola povedala, ja, imaš spremljivko A, imaš spremljivko B, lahko si jih izpišeš, nimam pa recimo spremljivke C. Ne? Zdaj tole ni, catches, to ni naše, a ne? C ja ni, a ne? Vidite. Smo pa rekli, da če rečem C je enako A plus B, bom pa ta C ustvaril in tudi tudi izračunal neko stvar. Ne? Top, C, enter, opa, C, no, tole pa ni bilo v redu, aha, vidite, ena stvar se vam bo velikrat zgodila, tukaj le me ena pika opozarja na to, tale pika tukaj pravi, da jaz nisem shranil mojega programa. To je pač pri men se tle gor pikica pokaže drugač. Mislim, da v Notepad++ ali pa če imate Linux pa tako, se pa tlele zraven zvezdica nariše, če niste shranili, a ne, že dolg časa. Se pravi, vedno, ko naredite spremembo, tukaj shranite, save in na to šele naložite program. Ne, zdaj sem pač bil malo prehiter in C1 ni bilo v spominu naloženega. Ok, ste videli, C11. Zdaj pa, če bi hotel, da se program, da program takoj izpiše tukajle rezultat, pa uporabim eno funkcijo, ki se reče console.log, oklepaj, zaklepaj, podpičje. Zdaj pa tisto, kar želite izpisati, vredno spremljivke, ki jo želite izpisati, napišete tukaj noter. Recimo, hočem C. Ok. Vidite, čim naredim refresh, on že napiše vrednost spremljivke. Še več, kaj lahko naredim. Console.log. Tukaj le dam narekovaje, dvojne narekovaje in rečem, ne vem, sota znaša podpičje, sota znaša 11. Vidite, lahko že mačkan urejam tale moj izpis. Ok. To je bilo zdaj to je bila zdaj čisti začetek. Kako narediti tole datoteko, HTML datoteko, s katero lahko začnete programirati v JavaScriptu. Za zaključek tele uvodne vaje, dejmo pogledati še v učbenik. Delali bomo vaje iz učbenika, ki ga je profesor objavil v spletni učilnici. In tam je ena zelo enostavna nalogica. Tole samo malo pobrišem. Tole lahko tudi pobrišem. Ok. In sicer naloga pravi,
zapišite algoritem in program za naslednji problem. Ok, zapišite algoritem, pomen, dajmo napisati navodila, a ne, za naš program. Kaj naj se zgodi? Algoritem pomen navodila. Okay? Program pa pomen dejanska koda, ki jo tukaj le bomo napisali. Takole je formuliran problem. Imamo en vhod v ta problem. Okay? Dve številski vrednosti, x in y. Ok, se pravi, ideja je, da imamo mi x in pa y. Dve spremljivki bomo ustvarili. Dejmo prvi vrednost 42, drugi pa dejmo vrednost 888, takole. Mačkan se zmišljujem zdaj, a ne tega, seveda ni v navodilih, ampak neke številke si moramo tukaj le napisati, da bomo lahko delali. Zahtevani izhod sta pa isti dve številski vrednosti zamenjani med seboj. X naj ima vrednost, ki jo imel y in obratno. Aha. Ok, pa sej to pa je ni tako težko, a ne? Dobro. Zdaj pa dejmo se lotiti, a ne? Zdaj, kako bi zamenjal tele vrednosti med sabo? Ok, zdaj, lejte. Jaz si bom pripravil program takole. Console.log. Tukaj le naj se izpiše. Tukaj le hočem imeti x. Bom rekel x. Ali pa x je enako. A ne? To je zdaj tekst, ki se mi bo izpisal. In spodaj hočem imeti x. In pa enako bom naredil tudi za y. To bom kar skopiral. Y je. Y. Vidite, kaj se mi bo naredilo, bom kar naložil. X je 42, y je 888. A ne, to je stanje, ki smo ga na začetku definirali. Se pravi, zdaj pa tukajle vmes se mora nekaj zgoditi, kar bo zamenjal te dve vrednosti med sabo. Tukaj le bom jaz naredil eno takole dekoracijo. Rekel, tle le smo definirali vhode. Ok. Zdaj pa tole so naši tole pa samo pogledamo izhode. A ne? Lejte, tole mi grede temu se reče komentar. Če jaz naredim poševnica zvezdica, lahko pišem neumnosti, dokler zopet ne naredim zvezdica, poševnica. Ok? Takrat pa ne smem več pisati neumnosti, mora biti pa koda. Ja, zapravo tlele sem zdaj naredil samo par zvezdic, zato za zgled, kaj te ena ločitljena črta. To ni noben ukaz, nič takega, samo urejenost, tako da lepo zgleda, ne? Urejenost kode. Dobro, zamenjati jih moram med sabo, kaj naredim? Tole. To ne bo v redu, ne? To zaenkrat ne bo v redu. Kaj pomen, če rečem x je y? To pomen, se spomnite odprej, ne, to pomen, da jaz nekaj, kar je na desni strani, nekaj, kar je na desni strani, skopiram sem le noter. A ne, in zdaj, če si predstavljate, da bi jaz y skopiral v x, kje bi bila zdaj 42, če jih moram med sabo zamenjati? Ni, povozu bi jo, ne? Se pravi, če imam jaz, če si jaz tukaj le predstavljam pomnilnik, a ne, tukaj le nekje je x, tukaj le nekje je y, a ne, tukaj je 42, tukaj je 888. Če sem jaz zdaj skopiral to sem, imam tukaj le zdaj 888, a ne? Kam je šla 42? Ja, nije, a ne? Tako da to moramo nekako drugače narediti. Imam tukaj kakšno radirko.
tole. Ja, skoraj. Ok. Aha, dobro, dobro, dobro. Znači ne bomo več risali. Torej, narediti moram nekako drugače to. Imeti moram še eno spremenljivko. Si predstavljate, pred mi je tale risalni program crknil, sem si narisal še en predalček. Ja, tja bi lahko shranil eno spremenljivko, ne? Se pravi, jaz bi lahko v bistvu naredil takole. Ustvarim še eno spremenljivko. Recimo i TMP. To si jaz lahko kar zmislim ime spremenljivke, ja? Ne sme biti čist karkoli, lahko je skoraj karkoli. Ja? Bomo se o tem še pogovarjali. TMP je ponovato okrašava za temporary, oziroma začasno. Ok, se pravi, če jaz shranim x v TMP, kaj lahko zdaj naredim? Zdaj imam 42 varno shranjeno v TMP. A ne? Se pravi, če imam varno shranjeno v TMP, potem lahko v x nabašem nekaj drugega. Lahko y skopiram noter. Je tako, se pravi, 888 lahko skopiram v x. Ok, kaj pa zdaj naredim? Kje imam zdaj tisto 42? Tisto 42 imam zdaj v TMP. A je tako. Se pravi, lahko rečem y naj bo tmp. Ok. Dajmo pogledati, če to deluje. Lejte, x je zdaj 888, y je 42. Ok. Se pravi, zopet smo preizkusili to, da dejansko tisto, kar je na desni strani, se skopira v spremenljivko, ki smo navedli na levi strani, a ne? To se vedno dogaja. In zato potrebujemo za zamenjavo dveh vrednosti pač tri spremenljivke, a ne? Eno dodatno. Tako, zopet se pravi, pozarjam, ne, to ni matematični zapis, to je ukaz. To je ukaz za kopiranje nečesa iz desne strani v levo stran. To je bila uvodna vaja skupaj z nalogo 1.3 iz učbenika. Obljubim, da bodo naloge postajale čedalje bolj zanimive, ta je bila res osnovna za tiste, ki se prvič, res prvič srečujete s programiranjem.